Moram priznati, da je zelo lepo biti končno prvi, čeprav tokrat ne gre za tekmovanje v najbolj smešni frizuri. Ampak sem pa izjemno vesel, da vam lahko danes povem eno tako zgodbo, eno mojo življenjsko izkušnjo o tem, kako delati tisto, kar hočete in ne tistega, kar morate. Vem, sliši se preprosto in všečno, nekaj, kar bi vsak od nas podpisal, ampak morate vedeti, da je to svoje vrste umetnost. Oziroma, kot pravi Karl Marx, umetniki so tisti ljudje, ki dobijo plačilo za svoje hobije. In jaz se nekako smatram točno za takega umetnika, ker v bistvu vse to, kar ta trenutek počnem, torej ustvarjam prispevke, povezujem tekme, prireditve, delam dokumentarce, filme, berem oglase, vse to bi delal tudi za ston, če bi bilo treba. Torej, to so moji hobiji, v katerih uživam. Kako zdaj za te hobije dobiti dostojno plačilo? Jaz mislim, da je to neke vrste umetnost v letu 2017, ki je precej bolj umetnost kot marsikaj, kar pojmujemo za umetnost. Tisto, kar se mi zdi ključno in če je ena stvar, ki jo morate si zapomniti od mojega današnjega predavanja, je to, da po moji izkušnji in po mojem mnenju je samo ena skrivnost. In sicer, da začnete mladi. Torej, začeti morate zdaj. Po vsej verjetnosti ste preskrbljeni, živite doma, kar pomeni, da ne rabite denarja in lahko delate stvari tudi za ston. Predvsem pa lahko delate tisto, kar vi hočete. In nekako tako je potekala tudi moja srednješolska logika. Enostavno sem delal stvari, v katerih sem užival, stvari, za katere sem bil vesel, da jih počnem, in ko sem dobil potrditev ostalih, da delam dobro, sem enostavno hotel še več težjih izzivov in dokazovanja na tem področju. Ampak, če se ne bi vse skupaj začel tukaj na gimnaziji Kranj, vprašanje, kaj bi bilo. Tako da, začnite mladi. Zdaj, danes bomo govorili o izzivih. Vsak od nas ima svoje dolgoročne cilje in za uresničevanje teh ciljev se bo seveda moral soočiti z različnimi izzivi. Predstavljajte si soočanje z izzivi kot na tako dolgo premico. Torej, izziv je lahko na njej, recimo, problem, lahko je ovira, lahko je pa priložnost. Vse je odvisno od tega, kako pozitivno oziroma negativno znate vi dojemati soočanje z izzivi. Recimo, da vam dam en test, en tak matematični izziv. Koliko je 18 krat 37? Resno mislim. In imam dovolj časa za to, da počakam na odgovor. Ok, naj vas prekinem. Ni važen rezultat, važen je, a ste vi dejansko začeli računati, a ste mogoče potegnili mobitel iz žepa in vtipkali v kalkulator, ali pa ste si rekli, ma nimam pojma, kaj me to sprašuješ. Torej, ta hipni odziv na moj postavljeni izziv, to je tisto ključno. A ste se vi premagovanja ovir lotili z neko domislico, vzel bom telefon, ziher obstaja aplikacija, aplikacija obstaja za vse, a ste se lotili z neko radostjo, wow, računati, mečkem bomo probali računati, a ste se lotili z nekim strahom, kaj me to sprašuješ, nimam pojma, mislim, že tako, tako ne znam enkrat ena zračunati, kako ne zračunam 18 krat 37. Torej, ta hipni odziv je nekaj, kar dokazuje, da ne glede na to, da imamo drugačne izzive, imamo podobne vzorce odzivov na te izzive. Torej, na nekaj, kar nas spravi iz zone ugodja. Zdaj, ko smo pri zoni ugodja, moramo mečkeno o tem spregovoriti. Namreč, to je tisto območje, ko ste brez sprememb, ko delate nekaj, kar delate že dlje časa, ko ste zadovoljni s tem, ko pravzaprav ne želite izstopati, zato da ne bi izgubili občutka varnosti. In to je nekaj najhujšega, kar obstaja v kreativnem življenju. Recimo, da bi kdo od vas vedel, koliko je 18 krat 37, si drznil ostati in reči rezultat. Takrat bi izstopil iz te zone ugodja, kajti ta trenutek je eden od mnogih, ki ne izstopa. Ampak ne vas ne bo strah to narediti. Ker kot rečeno, zona ugodja je nekaj, kar ubija kreativnost. Torej, vedno morate znati stopiti korak naprej in razmišljati, kaj je tisto, za kar nisem prepričan, a sem sposoben, ampak bom poskusil. Ker huje kot to, da vam spodleti, je, da ostanete v tem status quo položaju in ste zadovoljni s situacijo, kakršna je. Za tisto, kar je pomembno pri tem, je, da možgani delujejo tako kot naše mišice. Z vadbo jih krepimo in zato sem tudi jaz fan tegale izreka, you see a mousetrap, I see a free cheese and a fucking challenge. Nekako tako, kot tale miška, sem se počutil, ker sem šel na sprejemce na akademijo. Moram priznati, da sem šel tja samo zaradi tega, ker sem mi rekel, veš, kakšno hudo improvizacijo dobiš, pol moraš biti neka čudna situacija se zgodi, moraš enostavno odreagirati v sekundi in znati odimprovizirati. Jaz sem šel tja res samo zato, da vidim, kaj mi oni lahko dajo, česar jaz ne bom sposoben shandlati v eni sekundi. Čeprav sem vedel, da nikoli nočem biti profesionalen igralec, da nočem biti član ansambla, igrati v teatru, imeti vaje zjutraj in zvečer predstave, sem vsem šel na sprejemce, bil sprejet in opravil 4 leta čudovitega šolanja, ki so mi marsikaj dala za življenje. Predvsem sem se naučil neke veščine, ki nisem nikoli mislil, da jih bom znal. Recimo to, da znam plesati balet,
dejansko znam plesati balet. To, da sem naredil izpit iz boksa, da sem 4 leta delal na svojem glasu, na petju, to so neke stvari, ki se jih lahko naučiš samo na taki šoli. In jaz mislim, da je to ključno. Ne glede na to, na katero šolo hodite, predvsem se morate celo življenje učiti in ostati radovedni. Ker ko enkrat mislite, da vse znate, takrat ste se spopadali z dolgočasjem življenja. Zdaj, ena taka zanimiva stvar, ki se zgodi z leti, je, da nekako padete pod pričakovanja družbe. Torej, počnete tisto, kar se od vas pričakuje. Ta pričakovanja družbe lahko spet vzamemo kot eno premico, na kateri so pričakovanja družbe lahko problem ali pa priložnost. Ne vas ne bo strah, če za vas pričakovanja družbe ne veljajo. Dejansko najbolj zanimivi in recimo tudi zabavni ljudje, ki sem jih spoznal, so tisti ljudje, ki se uspešno uklanjajo vsem pričakovanjem družbe celotno življenje. Torej, kaj je tist, zaradi česar morate biti uspešni? Najbolj me moti, ko mi kdo reče, bodi uspešen. Pa se ima vsak od nas svoje kriterije in svoje merila, po katerih bo ocenjeval to uspešnost. Mogoče včasih tudi presegajo pričakovanja družbe. Mogoče boste tudi vi zadovoljni s tem, da boste lahko rekli, le, nikoli v življenju nisem imel svoje vizitke, nikoli v življenju nisem poslal niti ene prošnje za zaposlitev. Enostavno delam tisto, kar jaz hočem. In delam samo takrat, kadar jaz čutim vzgib. Naj vam razloži legenda. Always remember that the reason that you initially started working was that there was something inside yourself that you felt that if you could manifest it in some way, you would understand more about yourself and how you coexist with the rest of society. And I think it's terribly dangerous for an artist to fulfill other people's expectations. I think they generally produce their worst work when they do that. Kako ostati zvest sam o sebi? Kako delati tisto, kar ti hočeš? Jaz mislim, da sem skozi leta oblikoval 3 različna pravila, ki mi pomagajo pri krepitvi kreativnosti. To je sicer napisano na najbolj kreativno grdem slajdu v zgodovini PowerPoint prezentacij, ampak pustimo to. Tisto, kar je ključno, jaz mislim, da ne obstaja ura za kreativnost. Ko ti rečejo, ob 9 zjutraj moraš prijeti na šiht in potem do 5 delaš, teh 8 ur si kreativen, je to po mojem nekaj najbolj neumnega, ker enostavno telesu reči, da ne bo aktiven in kreativen zdaj in potem lahko enkrat neha biti kreativen, pač to je res nonsens. Enostavno smo lahko kreativni 24 ur na dan ali pa niti minute. In med uro, kdaj moraš ti prijeti v službo, je po mojem nekaj, kar je popolnoma nepotrebnega. Tako kot med zagotovljeno parkirno mesto. Edin prostor, kjer imate lahko zagotovljeno parkirno mesto, je pred vašo hišo, kjerkoli druge pomeni, da boste kmalo imeli tudi čas prihoda v službo in vse skupaj povezali v monotonijo dela. Ko enkrat delate stvar, za katero ste prepričani, da veste vse, da ni več izzivov in nič novega, kar se lahko naučite na tem področju, potem je čas, da razmislite, da bi delali kaj drugega. Če pa ne uživate v tem, kar delate, potem pa itak zamenjajte stvar. Zdaj, ko se spomnim, kaj je tisto, kar je mene v srednji šoli mogoče še najbolj navdihvalo oziroma najbolj skrbel, sta bili 2 stvari. In to matura in faks. To se pravi, a bom naredil maturo in a bom sprejet na tist faks, na katerega sem hotel iti. Najprej, ne morete biti vsi zlati maturanti in ne morete biti vsi sprejeti na tist faks, na katerega hočete biti. Življenje je dolgo in tudi, če vam kaj spodleti, imate še ogromno časa, da stvar nadoknate. Drugič, marsikdo misli, da morate zdaj sprejeti odločitev vašega življenja na karierni poti. Naj vam povem veselo novico, da večina ljudi ne dela tisto, za kar so se izobraževali. Torej, imate ogromno časa. Recimo, jaz sem akademski igralec, pa magister politologije, pa nisem ne igralec, ne politolog, ne politik, nič. Enostavno sem formalno izobrazbo vzel kot nek bazen, iz katerega črpam ogromno znanja in veščin za vse tisto, kar sem že itak delal ob šoli. In jaz mislim, da je to ključno, to je tisto, kar gradi našo kariero. Tako da, če vam lahko za konec pustim eno posebno sporočilo, naj bo to. Začnite zdaj. Zdaj ste mladi, ne rabite razmišljati o denarju, predvsem pa ne rabite poslušati ostalih, ki vam govorijo, zakaj vse vi niste. Probajte najdeti tiste stvari, v katerih ste srečni, v katerih ste uspešni, delajte jih, magar za ston, če je treba in za reference. Ker zanos in mladostniška energija, to je tak tandem, ki je nepremagljiv. Ko me vprašajo, kdaj bo tuba tam 2, si mislim, vi mi povejte, vi bi ga mogli posneti. Ker ste vi zdaj v tistih letih, ko morate začeti delati stvari, ki jih hočete delati, če ne boste kasneje morali delati stvari, ki jih boste morali delati. Hvala.